Pozdravljeni, z vami sem Minka in danes bomo govorili o serotoninu. V glavnem, zakaj nekateri ljudje ne morejo shujšati? Zakaj se vam sprošča želja po sladkem? Zakaj se neprestano mogoče redite in ne pridete nikamor? No, v glavnem, danes video za vse tiste, ki želite trajne spremembe. Veste, prav razmišljala sem dejansko zjutraj so šle te informacije skozi mene. Jaz sem razmišljala, kako na nek način naše telo zahteva hormon sreče. Zahteva pojej srečo. In zdaj, če gledamo, naše telo nas bi rado spravilo v ravnovesje. In če na nekem področju smo tako močno čustveno izpraznjeni, podhranjeni, da se nam ne proizvaja hormon sreče, potem telo želi to ravnovesje nekako uskladiti, da dobimo ta občutek zadovoljstva skozi hrano. Zdaj pa zakaj pride do tega? Ker poglejte. Jezik je povezan z amigdalo. Amigdala je tako kot dve drobni tipalki tukaj v možganih in to je center za zadovoljstvo. Iz tega centra za zadovoljstvo grejo seveda sporočila v hipofizo, ki je tukaj, pa v epifizo, pa na možgansko deblo, pač vse to je med sabo povezan. Ni, da se amigdala je sama zase, nadledvični žlezi sta same zase, ampak vse je med sabo povezano in naše telo hrepeni po tem, da je v balansu, se pravi, da je nekako v ravnovesju. In zdaj, če ponovim še enkrat, ko smo na nekem področju tako močno izčrpani, to ponavadi čustveno, zaradi odnosov, ker smo izčrpani, naše telo še vedno hoče k mizam spraviti v ravnovesje. Se pravi, je neravnovesje v možganskih centrih in nas sili, da jemo sestavine, ki povzročajo hormon sreče. In zdaj, če pogledamo, iz česa se proizvaja hormon sreče. Se pravi, tako kot vsak hormon v našem telesu, telo potrebuje sestavine, tudi za hormon sreče. Se pravi, da proizvedemo rastni hormon, poglejmo. Rastni hormon telo potrebuje vitamine B, potrebuje C vitamin, potrebuje omego 3 in potrebuje aminokislino triptofan. In zdaj, če gledamo, če je to tehnična zadeva, iz česar telo proizvaja hormone, ravno tako potrebuje tehnične sestavine, iz katerih proizvaja hormon sreče. No in triptofan, ker nam ga zmanjka na drugih področjih, ker telo pač bi želelo proizvajati hormon sreče, ampak kar naprej se nam proizvajajo hormoni nesreče, na drugi strani nam da informacijo pojej srečo. In kaj je ta pojej srečo? Čokolada. Ker čokolada vsebuje aminokislino triptofan. In seveda potem prideš do tega, da poješ srečo in ko ti poješ srečo, se zgodi to, da, ker si pa nesrečna že na drugem področju, ti ko poješ srečo, dvigne sladkor v krvi, telo pošlje inzulin, ti pade sladkor v krvi in tukaj spet se počutiš na tleh, brez energije. In telo spet reče, spet si na tleh, rabiš nekaj pojesti in poješ spet čokolado, ti dvigne sladkor v krvi in tako naprej in reče se toboganska železnica, ko inzulin dela po svoje. Se pravi, nihanja sladkorja v krvi so direktno povezane z občutkom. Vprašanje. Kaj ste danes naredili, da ste sebe osrečali? No, ste že odgovorili, ne? Kaj si danes naredila, da si bolj srečna? Pa so pa mogoče ker ne najdeš. Kaj si danes naredila? To je najbolj pomembna zadeva. Kaj si danes naredila za to, da si bolj srečna? Ker, ko ti narediš vsak dan nekaj za svojo srečo, vse v telesu dela. In takrat, ko sebe začneš osrečevati, to pomeni, da ni, da sediš doma, da obsediš, pa da si vedno na razpolago nekomu, ampak si razporediš dan na ta način, da lahko rečeš, danes sem se osrečila. Danes sem naredila to za svojo srečo. Zdaj pa pojdimo pogledati, kaj lahko naredimo za svojo srečo.
Če je primeren dan za hoditi, oziroma tudi če padajo prekle z neba, lahko sebe peljemo na sprehod. To je sigurno ena taka stvar, kar lahko vsak dan naredimo, zato da se osrečimo. Recimo, jaz sama delam za svoj občutek sreče, ta moja jutranja rutina, ki se začne vedno na enak način. Vstanem, popijem vodo, vzamem fiber, dam noter vodokis, vzamem svečko, jo pržgem, se zahvalim svetlim silam za podporo, vzamem karte prehodu na vodobo in rečem stvarstvo, hvala, ker živim. To je moj začetek dneva. Pa nisem to začela včeraj delati, ampak to sem začela delati leta nazaj. Zdaj pa zakaj sem to začela delati? Imela sem 3 majhne otroke. Anja je bila takrat stara 1 leto. Videla sem, da sem popolnoma sesuta, da samo dajem pri 3 otrocih, samo dajem, pa ne otrokom, tudi v družini noter, za vse ostale poskrbim, a jaz sem nekje tam izžeta, brez energije. In kako boš nekaj dal, kar nimaš, in daješ na račun svoje energije, in sem bila zmerno bolj nezadovoljna. In sem prišla do zaključka, če ne bom jaz zase poskrbela, zjutraj jaz ne morem dajati. In k temu me je spodbudila reklama za kavo. Takrat je bila reklama za kavo, ne vem, za katero kavo bila. Za Barcaffe, recimo. Mislim, da je bila za Barcaffe. Ženska zjutraj popije kavo in je bilo, svet lahko počaka. In meni je dala ta reklama toliko misliti. Svet lahko počaka. Otroci lahko počakajo, mož lahko počaka, vse lahko počaka. Mojih 5 minut za sebe. No ja, preden sem to naredila, sem se odločila, da bom začela telovaditi. Da nekaj naredim za sebe. In sem začela zvečer delati vaje na žogi, ker sem videla, da nekaj moram narediti za svoje telo. In na koncu je bilo tako, da so vse 3 hčerke se zgugale na meni. Vse lepo in prav, veliko smeha, ampak spet sem imela občutek, da samo dajem. In sem začela zjutraj delati tibetanske vaje. In te tibetanske vaje sem začela delati najprej v dnevni sobi in je bilo spet juhej. In potem sem se preselila na balkon in je tako, svet lahko počaka, jaz delam tibetanske vaje. In sem začela delati tibetanske vaje in vam povem, da to je bilo nekaj, kar je meni čas zame, da ne, da samo daješ. No in ta čas zame še vedno, po tolikih letih, po 20 letih, še vedno čas zjutraj zame. Zdaj, karte prehodu na vodobo, ne rečem stvarstvo, kaj je ta trenutek pomembno zame. No, zdaj pa je za vas potegnila nekaj pozitivnega, da vidim. Vse karte so pozitivne. Da vidimo. Prva, prepusti se toku življenja. Zaupaj toku življenja. Vse se dogaja po nekem božanskem načrtu in tisto, kar mora priti v tvoje življenje, bo prišlo. Zadnjič smo se pogovarjali, bom to najprej prebrala, pa vam povem še zgodbo o mojem življenjskem poslanstvu. Ko zmorem prepustiti nadzor stvarstvu, se vse uredi na čudežen način. Poslušam notranji glas, ki mi govori, moje življenje prihaja vse, kar je dobro za mene in to s hitrostjo, ki je pravšnja za mene. Rezultatov se ne da in jih ne morem izsiliti. Zaupam, da se vse ureja v najvišje dobro vseh vpletenih. No in prav to. Jaz sem se takrat 20 let nazaj ukvarjala, kaj je moje življenjsko poslanstvo. Kaj je moje življenjsko poslanstvo? In sem začela brati knjige, kaj je moje življenjsko poslanstvo. In takrat mi ni bilo čist nič jasen, zakaj. Ker nisem bila zrela za moje življenjsko poslanstvo, ker sem rabila še izkušnje, ker sem rabila iti čez to mojo kalvarijo ali pa notranji preporod, kjer dejansko vse staro umre in pusti za sabo, kjer v bistvu rabiš svoj čas, da greš v svoj kokon, se zabubiš in ven prideš metul. Ta preobrazba, ki jo vsak na svoj način naredi, jaz 20 let nazaj nisem bila še zrela za to, niti ni bil čas zrel za to, zato ker takrat, jaz sem takrat imela 3 majhne otroke, pri 3 majhnih otrokih takrat bi bilo čisto vseeno, če bi nekaj časa pustila moje življenjsko poslanstvo pri miru
in uživala na potovanju, ki se mu reče materinstvo. In potem, ko so otroci, ko so hčerke prišle v puberteto, takrat se je pa začel moj življenjsko poslanstvo skozi moj notranji preporod, ko sem mogla začeti opuščati vse staro, kar mi ni več služilo, ker sem prerasla, ker sem lonček prerasla. Ko me je življenje, tako kot je rekla Manca Košir, potiskalo skozi šivankino uho, ko je bilo res težko. In ko sem res mogla pustiti za sabo vse, kar mi je bilo znano, vso varnost in začeti novo življenje. In zdaj nam reka, da je to vaše življenjsko poslanstvo. Ampak če se ta trenutek ukvarjate s tem, kaj je moje življenjsko poslanstvo in si utrujena od starega življenja in ne moreš nič narediti in se bašaš čokolado in se rediš, ne vem, kakšen je tvoj notranji preporod, ampak sigurno ti življenje hoče pokazati. Na nekem področju si tako močno izčrpana, nekaj tako močno izčrpava, da ne moreš več. In mogoče ta trenutek še ne želiš videti tega. Si ne želiš priznati resnico, ne želiš iti pogledati v tisto brezno teme, ki je preveč črno, da bi upala noter, in je bolj varno posegati po čokoladi in biti nesrečna. Ampak, ko boš prišla do točke, da boš rekla, ne grem se več tega, dovolj je, zdaj bom pa šla pogledat tiste moje rane, šla bom pogledat, kaj mi življenje govori, kaj me uči, kaj me bolezen uči, pred čim se želim zavarovati. Ker glejte, čistko, tudi to, kam se nam nabira maščoba, kaže na to, ki je naša največja rana. Ker vse je ogledalo. Tudi ko pogledamo, recimo, večina ste ženske, ki poslušate moj kanal in dejansko učim vas ženske skozi svojo zgodbo, kako narediti ta notranji preporod. In zdaj, če gledaš, če se kar naprej rediš in pridobivaš maščobo na trebuhu, pred čem bi se rada zavarovala? Spolna čakra? Spolnost? Zdaj smo pa prišli do nečesa, o čemer se ne govori. Kako si doživljala tvojo prvo menstruacijo? Kaj ti je mama povedala o spolnosti? Tabu teme, o tem se ne govori. Kako ti doživljaš spolnost? Kako se ti upaš razgaliti pred tvojim intimnim partnerjem? O tem pa ne govoriva. Tam je pa tema pod kovtrom. Ja, to so teme in mogoče se želiš pred tem zaščititi. Življenje te uči skozi tvoje telo, skozi tvoje težave. Jaz tukaj ne govorim, da boš javno govorila o tvojih težavah, ampak je mar biti to tvoje življenjsko poslanstvo, da vneseš svetlobo v te tabu teme, o čemer se ne govori. Veš? Ne govorim, da boš o tem napisala knjigo, mar biti jo boš, ampak gre se za to, da upaš ti pogledati v najbolj temne kotičke tvoje duše. Veš, kje se začne? Oddih. Za začetek si lahko brez slabe vesti vzameš čas samo za sebe. Samo zato, ker se imaš rada. Kaj to pomeni? Da sebe pelješ na sprehod. Da kakšnemu rečeš ne. To pa ne gre skozi moj filter. Oddih. Oddih od, od trpljenja, od negative. Prav je, da se vzameš čas zase. Srce ti govori, kaj je ta trenutek najbolje zate. Odpiraš vrata novemu, dobrodošlo in s hvaležnostjo sprejmi. No, dajva zdaj par besed o sprejemanju. A znaš sprejemati? Kako se odzoveš, ko ti nekdo nekaj želi podariti? A mogoče rečeš tako kot tvoja mama, se ne bilo treba. Se ne bilo treba. Namesto da bi enostavno rekla hvala. Hvala, sprejmem, vzamem. Kako naj ti vesolje da nekaj, če ne znaš sprejemati? Kako? Ti ne more dati.
In če tvoja mama zmeraj govori, se ne je bilo treba. Kaj ne je bilo treba? Če ti nekdo želi podariti nekaj, vzemi. Glejte, vesolje, energije, vode, vse deluje na isti način. Kako? Dobro, zdaj mogoče boste rekli, kako vesolje deluje. Vesolje ti želi dati, na ta način sem želela povedati. Če si predstavljate, da ste ženi in če se želite napojiti, pač daš vodo, roke takole, da se natoči noter voda in piješ. Ti ne moreš se napojiti s tem, da imaš stisnjene dlani, ker voda odteče, da se nima kam ujeti. In isto je s temi energijami. Ti moraš odpreti dlani, da lahko sprejmeš, a znaš sprejemati. A znaš sprejemati pohvale, ko nekdo reče, ne vem, kako dobro izgledaš, a dejno, ali pa, kakšno lepo, ne vem, kakšen lep plašč imaš. A dejno, sej od stare mame, sej star 100 let. Sem ga kupila na Bolšaku, sej. Ne nehaj že pljuvati po sebi. Nehaj pljuvati po sebi, začni sprejemati. Hvala. Hvala, vredna sem vsega dobrega. Pojdimo pogledati naprej. Ker v nasprotnem primeru, in zdaj že prej je bila od spodaj tale karta, gibanje, delovanje, ampak gibanje. Gibanje ti veča energijo. Spet, zato, ker se imaš rada in zato, ker se ceniš. Vse je povezano s tem. Tvoja zavest, se dviga na višji nivo, ampak vse se začne pri tem, da se imaš ti rada in se ceniš. Skrbim za svoje dobro počutje. Moje telo je ustvarjeno za gibanje, za delovanje. Moje telo potrebuje gibanje, pretočnost. In s tem sem v stiku sama s seboj. To je moj način meditacije, to je moje izražanje ljubezni do sebe. Vesela sem, da živim. No, in kako sem se jaz učila te lekcije ljubezni do sebe? Spet ta mala hčerka Anja, stara je bila, dojenček je bila še. In pogosto je jokala po noči in v kar jaz verjamem je to, da otroci, ki jokajo po noči, podoživljajo smrt v zadnjem življenju. To jaz verjamem. In pač ona je po noči jokala. In jaz sem jo, a veste, to je izbira. In zdaj, če jaz vzamem, ne vem, tale polšček, če bi bil to moj dojenček. In jaz tega mojega dojenčka cincam. In otrok joka. Kako bi jaz bila lahko? Hodila bi sem in tja in bila jedna in otrok se dere, jaz sem utrujena in nehaj, pač to tihan. Ne, to ni moja izbira. Ampak s tem otročkom sem hodila sem in tja in vsakič, ko sem šla mimo ogledala, sem si rekla, rada se imam in se cenim. In sem hodila iz dnevne sobe preko predsobe v spalnico in nazaj. Rada se imam in se cenim. Vsakič, ko sem prišla mimo ogledala v predsobi, rada se imam in se cenim. Rada se imam in se cenim. In sem hodila sem in tja s tem otrokom. Rada se imam in se cenim. Veste, kakšna izbira, kako reagiramo na stvari, ker bi bila lahko jaz takrat pesnič ne naredi. Jaz sem sama, ta otrok se dere, jaz sem utrujena, podočnjake bom imela. Pač, ja, to je izbira. Izbira je, kakšne misli se podijo po moji glavi. In zdaj, kar je zanimivo, vse te moje misli, ki se podijo po moji glavi, sem grda, sem debela, sem taka, imam grde noge, imam grde zobe, imam grda frizura, sem to. Vse to vpliva na moč moje aure. Vsaka misel, vsaka beseda, ki jo izrečemo. In bolj kot sem ljubeča do sebe, in zadnjič en gospod, jaz nisem videla te reklame, ampak z enim gospodom sva se pogovarjala in mi je bilo toliko zanimivo, je rekel, da je ena reklama za, ne vem, filmski festival in je tako, vem, da blestim, rože padajo v moj objem. Sicer naprej, in jaz sem le Vesna, jaz sem le Minka. Ampak tako, vem, da blestim. Dajte si prosim napisati to afirmacijo na ogledalo. Vem, da blestim, rože padajo v moj objem. Ni dobra. Mi imamo zdaj interno šalo pri nas. Je tako, vem, da blestim. Vem, da blestim. Vem, da blestim. A ni dobra? Vem, da blestim. Rože padajo v moj objem. In
danes pa moja hčerka rojsten dan. In smo šle v Štanjel in je bilo tako lepo. In prav ta, vem, da blestim, nekaj oddajaš. In smo se začeli pogovarjati s tistim lastnikom te panorame. In na koncu je dobila 1 liter vinčka za darilo za rojstni dan. In je bilo tako, koliko luštkan. Vem, da blestim, nekaj oddajaš, ker blestiš. In se ti začejo dogajati take luštkane zadeve, ker enostavno blestiš. Vem, da blestim, rože padajo v moj objem. Napišite si, prosim, to afirmacijo na ogledalo. In kako se boste počutili zjutraj, ko boste vstali? Vem, da blestim, rože padajo v moj objem. Pa drugače ne more biti, da je dan lep, ker vem, da blestim. Pač tako. In zdaj razmišljam, tiste, ki imate težave s tem serotoninom, pomislite, kako si boste zjutraj povečali serotonin, samo s tem, hormon sreče, samo s tem, ko si boste rekli, vem, da blestim, rože padajo v moj objem. In potem, ko res dobiš rože, kaj boš rekel, a se ni treba. Halo, jih vzameš, vem, da blestim, rože padajo v moj objem. Pač tako grejo stvari. Ti si oddajnik. Ti si tista, ki odločaš, kaj se bo podijelo po tvoji glavi. In nehaj že zlorabljati svoje telo. Zdaj pa pojmo mečka na zasvojenost. Šokolado, s telefonom, z negativo. To je v bistvu zasvojenost. In kako se začne dogajati zasvojenost? S cukrom, ne nazadnje. Vse je povezano s tem, da odkje izvira zasvojenost. To je korenska čakra drugača, kdo sem jaz. Se pravi, meni ne pripada sreča, moram uničiti svojo srečo, meni ne pripada ljubezen, jaz sem niko in ništa in kupenih bedarij, ki jih ne rabiš. In vas prosim, postani opazovalka svojih misli. Se pravi, kako to postaneš? Na nek način opazuješ, kaj se podi po tvoji glavi. Tista, da se zasačiš, opa, šara, to ne paše v mojo glavo. Začneš čistiti vzorce. In te vzorce jih počistiš dejansko na ta način, da, ker se imam rada in se cenim, želim poskrbeti za svoje dobro počutje. Na en način moraš vnesti nove navade v svojo podzavest. In to je lahko ponavljanje, molitev dekodiranja, se pravi stvarnik, če je v skladu z božjimi zakoni ljubezni, naj se ščistijo v vseh smerih časa in prostora, vsi programi, ki so povezani s tem, da sabotiram svojo srečo. Naj se ščistijo v vseh smerih časa in prostora. Zakaj govorim? V vseh smerih časa in prostora. Naj se vsi nivoji moje duše napolnijo zdravilno božjo svetlobo. Zakaj govorim o tem? Ker pogledajte, mi ne vemo, na katerem nivoju nastal problem. Ker mi kot duša imamo več plasti, je več plasti okrog našega telesa. Se pravi, 7 plasti. Takole, 7 plasti. Imamo več plasti. In teh plasti, tukaj na sredini noter smo pa fizično telo. Ta gosta zadeva je fizično telo in so plasti okrog nas. In to pomeni, naj se na vseh smerih časa in prostora vsi nivoji moje duše napolnijo zdravilno božjo svetlobo. Ker zapis je lahko na tem zunanjem dušnem nivoju in je, sovraštvo do svoje duše. In če sovražim svojo dušo, ker sem v enem drugem življenju nekoga ubila, bom zdaj naredila vse, da se bom na nek način ubila. In naj se vsi nivoji moje duše napolnijo z ljubeznijo. Zato je ta zdravilna molitev tako neverjetno močna, ker ti ne veš, na katerem nivoju tvoje duše je nastala blokada. Lahko je na tem dušnem, lahko je na astralnem, lahko je na eteričnem nivoju, lahko je na fizičnem nivoju. Ne vem, na katerem nivoju, in zaradi tega zdravilna molitev dekodiranja res deluje. Poskusite njeno neverjetno moč. Gremo še na eno sporočilo. Za vse tiste, ki se na nek način morate ubijati z neko zasvojenostjo. Tega ne potrebujete več. Dosti je.
Evo, pogled, tale, ena je pa še ven padla. Na dan Gabriel, zdravljenje, rojstvo, nova moč. Gremo na novo moč. Zavedaj se lastne moči. Zaupaj, prepusti se božanskemu vodstvu. Vsak dan se v tebi rojeva nova energija. Ti si boginja tukaj na zemlji, ustvarjaš. Tebi je rodovitnost, vsega dobrega. Osvobajaš se starih vzorcev. Vse se zgodi z nekim razlogom. Tega ne potrebuješ več, očiščenje teže. In nadangel Gabriel, sledi, zaupaj, sliši vodstvo. Dejansko tale sporočila so ti namenjena. Čas je, da se osvobodiš zasvojenosti, čas je, da se podaš v novo energijo in verjemi, zmoreš. Se pravi, fizično, če se ubijaš s čokolado ali s kakšno drugo zasvojenostjo, je samo fizično. Vzrok je nekje drugje. Se pravi, kje je resnica, kaj te uči tvoja duša, kateri odnos je tisti, ki te najbolj šola, mogoče se učiš v nekem odnosu postaviti meje, kakšnemu človeku povedati resnico v oči, ali pa druga stvar, vzbuditi vso ljubezen v sebi in reči, ok, življenje je tako, kot je, te izkušnje sem potrebovala, zdaj pa čas, da vzljubim sebe. Ne vem. Tvoja duša te uči, najdi vzrok, zakaj se ti dogajajo težave in boš videla, vse v življenju se bo spremenilo. Tako da, uživaj, vse dobro ti želim in ja, res je čas za ljubezen do sebe. Tako da uživaj.